Živijo družba, spet sem jaz, dobrodošli v Beli palici. Saj veste, v tem kotičku pač se pogovarjamo na različne teme, ki so povezane s slepimi in slabovidnimi. Danes sem se odločila za eno zanimivo temo, no, vsaj po mojem mnenju, in sicer kako slepi sanjamo. Večkrat so se pojavila taka vprašanja, tako da jaz bom pač opisala svojo lastno izkušnjo, pa eno izkušnjo moje prijateljice. Jaz sem pač kar precej let videla, sem imela to srečo, da sem pač veliko let videla, in jasno, da vsa tista leta, ki sem jaz videla, sem sanjala tako, kot vse običajne osebe sanjajo, v slikah, vse v barvah in v oblikah in tako, kot da bi film gledala. No, potem, ko sem jaz začela vid izgubljati, se to ni takoj poznalo na sanjah. Jaz zelo dolgo časa, še potem, ko sem že vid izgubljala, nisem sploh nič na to temo sanjala. Potem, čez čas, sem šele sem in tja v kakšnih sanjah, ne v vseh sanjah, se pojavi situacija, da se jaz zavem, da ne vidim. Ampak to res ni obvezno v vsakih sanjah. Potem včasih sanjam sanje, da se mi vid izboljšuje. Včasih pa spet sanjam, da pa recimo lahko jaz čisto brez težav hodim po cesti sama, brez pomoči bele palice ali pa kogarkoli, da vstopam v trgovino in čisto sama samostojno vidim izdelke in jih zberem in plačam brez kakršnekoli pomoči. In potem, da v sanjah jaz razmišljam, da se jaz pa sploh ne vidim toliko slabo, zakaj sem pa jaz mislila, da nič ne vidim, da to pa na srečo ni res, da so bile samo slabe sanje in da tudi očal ne rabim, da bi jaz videla, da čisto v redu vidim na tak način. In moram reči, da jaz sploh ne razmišljam na to temo, no, pač od začetka, ko sem izgubljala vid, se mi zdelo, da bi bila 25 ur na dan z mislimi v tej zadevi, od groze do upanja, vse sorte, pač vlakec čustev pač me je vozil sem in tja. Zdaj pa sem enostavno sprejela, da ta moment je ta zadeva taka, da upam, da nekega dne se bo spremenil, ampak sploh ne posvečam ne vem kakšne pozornosti na to temo, no. Ampak v sanjah se pa ja, te zadeve pojavijo in so večinoma pozitivne, nisem zdaj vsa zakrčena in prestrašena in zgrožena. Ampak je, ne vem, pač čisto običajna tema se lahko, kot običajna tema se pojavi. No, potem imam pa eno prijateljico, ki pa slepa že od rojstva. Ona pa drugače sanja, ona mi pa razložila enkrat, da ona pa sanja z drugačnimi čuti. In sicer, da ona pa sanja z občutkom za tip, sluh pa vonj. Tudi celo za okus, no, prav včasih, da se ji zdi. In na primer mi je dala en primer, recimo ona je sanjala enkrat, da se je z vlakom peljala in kaj, ona je slišala zvok vlaka, zvok lokomotive, je slišala sopotnike, se je zdelo, da vonja pač izpušne pline, lokomotive, in se je zdelo, da je tudi utipala sedež, kjer je sedela, da je utipala pač vrata od lokomotive. In meni se to zdelo zelo nenavaden in zanimiv, kako se to da z ostalimi občutki sanjati. In ne vem, kar malo, ne vem, noro mi je delovalo, moram reči, na en način. Ampak po drugi strani pa, če ona pač nima nikoli v življenju ni videla, kako pa bo ona pač na tak način sanjala, saj si ne more. Mislim, barve, kako boš razložil nekomu, kakšne so barve, ki jih nikoli v življenju ni videl. Tako da mi je pa po drugi strani mi je pa zelo logičen tak način sanjanja. Zdaj bi me pa strašansko bi me zanimalo za moje prijatelje, ki so slepi in slabovidni, če bi bili pripravljeni deliti, kako pa vi sanjate, da pač napišete, prosim, spodaj v komentar, če ste izgubili vid pač že ob rojstvu ali po rojstvu, pa na kakšen način vi sanjate, to bi me strašno zanimalo. Od tistih, ki pa vidite, bi bila pa tudi vesela komentarjev, če mi poveste, če vas je kaj presenetilo ali se vam je zdelo zanimiv. Zdaj, če slučajno še niste naročeni na naš kanal, se to lahko storite s klikom v desno zgornjo ikonco, kjer je kremšnita. Lahko pa jasno tudi delite naš video z vsemi osebami, ki mislite, da bi jih zanimale. Se vidimo tukaj ob naslednji priložnosti. Adijo!